Lep pozdrav, sem Jaka Kokal in v tem videu bomo spoznali, kako s pomočjo rekursije izpišemo določeno število besed glede na odnos uporabnika. Za primer vzamemo rekurzivno funkcijo pozdrav, ki izpiše besedo pozdrav toliko krat, koliko raznaša naš vnos. Za primer NE4 funkcija 4-krat izpiše besedo pozdrav. Implementacija tega v programskem jeziku C izgleda tako. Imamo funkcijo pozdrav, ki ne vrača ničesar in sprejme neko celo število. Telo funkcije pozdrav pa izgleda tako. V funkciji imamo najprej pogoj, ta na začetku preveri velikost vnosa. Če je ta manjši ali enak nič, se izvajanje rekurzivne funkcije zaključi in izpiše se hvala za uporabo. V nasprotnem primeru pa funkcija izpiše besedo pozdrav in kliče samo sebe, ter pomanjša vrednost vnosa. Izvajanje te funkcije izgleda tako. Program od nas zahteva, da vnesemo neko celo število, za primer vnesemo število 4 in program na to kliče našo rekurzivno funkcijo pozdrav. Funkcija na začetku preveri, ali je naše število manjše ali enako nič. 4 ni manjše ali enako nič, zato nadaljujemo v else. Tu se na zaslon izpiše pozdrav in izvede se klic funkcije pozdrav z vrednostjo i število minus 1. V ponovnem klicu se preveri pogoj if. Ta ni izpolnjen, ker 3 ni manjše ali enako nič. Zato nadaljujemo na else, kjer se izpiše pozdrav in ponovno kličemo funkcijo pozdrav z argumentom i število minus 1, ki ima potem vrednost 2. V ponovnem klicu se postopek ponovi, pogoj if ni izpolnjen, zato se izpiše beseda pozdrav in kličemo funkcijo pozdrav z argumentom i število minus 1, ki zdaj znaša 1. V novem rekurzivnem klicu pogoj if ni izpolnjen in število ni manjše ali enako nič. Nadaljujemo na else in izpišemo besedo pozdrav, ter ponovno kličemo funkcijo pozdrav. Ker ima i število zdaj vrednost nič, izpolnjuje naš prvi pogoj if, ki omejuje rekurzijo, da se ta ne izvaja v neskončnost. Tu se program konča in izpiše hvala za uporabo. Od tu naprej se naša rekurzivna funkcija ne izvaja več in program se konča.